Takole, drage moje in dragi moji, zdaj le smo ga videli v videospotu, zdaj pa že v živo z nami Robert Gotar. Dobar dan. Dobar dan. Ja, mirno lahko rečeva, da imaš spet dober razlog, da si tule pri nas v gosteh. Ja, videospot Čarobno jutro bo sedaj uradno ogledal luč sveta, tudi na vaši televiziji. Videospot je posnela vaša ekipa. Dejan Babušek, z Dejanom Babuškom na čelu. Moram reči, da mi je videospot zelo, zelo všeč. Snemali smo ga v Šentilju pri Velenju, to je v kraju, kjer živim. In zadnjič, ne vem, če se spomniš. Spomnim, ko smo zadnjič klepetala, sem malo spraševal v kraju, ker ga ne poznam. In snes rekel, da veliko zamujaš, da je najlepši na svetu, da še ni vse prepozno, lahko se še kdaj oglasiš. No, in zdaj smo dejansko ta video spot Čarobno jutro posneli v Šentilju pri Velenju, kjer smo res ujeli en čaroben moment. Namreč ta video spot smo kar trikrat snemali. Prvič je bilo slabo vreme, no, seveda nismo snemali, potem drugič smo že snemali, ampak je bilo zelo slabo vreme, niti približno, ni bilo to čarobno jutro, ampak bolj zamorjeno jutro, tako da sem jaz zdaj zelo vesel, da sem takrat ustrajal in sem rekel, lej, sorry, tole ne bo vredo. No, pa smo pa na tretji termin, čez nekaj mesecev, pa res zadeli, res to čarobnost trenutka tega čarobnega jutra. Dan se je začel lepo prebujati. Naredili smo par kadrov, ko jaz hodim, potem neki, ko igram, ko igramo v triju. Tako da res, spot je fenomenalen. Jaz lahko rečem, da je to res od mojih spotov men najbolj pri srcu. Pa ne zato, ker je zadnji, ne? Ne. Se bomo zdaj posneli še enega. Ampak meni že ta melodija Čarobno jutro ful pri srcu. Imam nekje 50 avtorskih skladb in bom rekel, da zdaj to Čarobno jutro mi je nekako najbolj pri srcu, pa tudi zelo, zelo sem zadovoljen, kak je izpadel videospot. No, sed, ravno to sem hotel povprašati, če bi lahko kako besedo tudi skladbi, o skladbi rekla. Ja, Čarobno jutro je eno tak, en poseben valček. Ta valček je bil tudi 2015 v zmagovalnem repertoarju svetovnega prvaka. Se pravi, da se izvaja pesem tudi na tekmovanjih. Pa res ta pesem ima nekaj vseb. In tudi takrat, ko sem komponiral to skladbo, to uvodno temo, ko sem zaigral, je recimo moj sin takoj zapel zraven, ne? In si je pol to temo pel. In se pravi, jaz, ko sem si posnel to idejo, je v bistvu to bil tudi glas mojega sina zraven in je res, ta valček mi je zelo pri srcu. Se spomniš, ob kateri uri oziroma na kakšen dan je nastajal? Ne. Ne, to se pa ne spomnim. Ni bilo jutro? Lahko da je celo bilo. Lahko da je celo bilo, ampak naslove si potem človek poišče v, se pravi, nekaj, če te skladba asocijera na nekaj, a ne, recimo, če je, ne vem, skladba vesela, ne boš dal naslov Veseli trenutki, ne. Ta skladba pa je tako rahlo malo zasanjana, zelo nežna, lepa melodija in je to res si lahko človek predstavlja, da je zjutraj, ko se zbudi, sploh, če je lepo vreme, tisti prvi občutek, pogleda skozi okno, ti postane toplo pri srcu. Tako da, res sem vesel, da smo to video spot snemali tudi z vso tehnično možno ekipo, se pravi tudi droni, imamo veliko teh posnetkov iz zraka, tudi vidi se na posnetku Šentilska cerkev, potem Šentilski grad, in ta res čudovita dolina, ki se vedno, ko se pripeljem v to dolino, mi res postane topo pri srcu. Tukaj je res nekaj posebnega. Bi lahko Robert Gotar živel kje drugi? Ja, seveda. Ljudje smo najbolj prilagodljiva bitja na svetu. Seveda bi lahko tudi kje drugi živel. Ampak sem zelo vesel, da me je usoda zanesla v ta kraj. Drugač pa seveda, tudi druge je lepo, a ne? Ja, vendarle jaz predlagam, da zdaj vsi skupaj pogledamo, kakšno je Čarobno jutro,
v Šentilju pri Velenju. In seveda, tole je premierno predvajanje, torej videospot Roberta Gotarja bo zdaj le ugledal luč sveta. Uživajte. Ja, Robert, prej na beseda verjeti človeku seveda je lepo, ne? Ampak še lepše je, če se takole slikovno prepričamo, da je Šentilj pri Velenju res lep konec Slovenije. Res, čudovit kraj je to. Moram reči, da se strinjam, lep video spot, všeč so mi te meglice, ki ste jih ujeli, neko tako, tako kot je naslov, neko čarobno ste ujeli, ne? Res je, da tako sem že prej omenil, to je bil tretji poizkus, šele v tretje, res gre rado. Uh-huh. Ampak zdaj, ko pogledam za nazaj, sem vesel, da smo ustrajali, da smo res počakali eno tako čarobno vreme, da se je res vse poklopilo. Tudi ti prizori iz zraka so mi všeč, pa tudi te lepote Šentilja. Se mi zdi, da lepo gre ta skupaj glasba pa slika. Ja, Robert, videospot je zdaj zunaj, dragi gledalke, dragi gledalci. Od danes naprej si ga mirno lahko zaželite tudi v naših glasbenih željah. Mi ga bomo seveda z veseljem predvajali, ker je res lep. Že jutri zjutraj se mi zdi, da je idealno, da začnemo s čarobnim jutrom naš program. Kaj pa bo Robert Gotar zdaj počel, če malo pogledava še v prihodnost? Zdaj nas v aprilu čaka en zelo velik nastop za orkester Gotar v Avstriji. Drugače, tako sem rekel, snemali bomo nov video spot. Pač tudi veliko učim harmoniko, nastopam. Tako da vedno vse, kar je v povezavi z glasbo. Ja, in lepo, da sploh najdeš čas priti malo tule v naš studio. Vse v bistvu se mi že mudi.
Hvala za obisk in seveda za tole premiero videospota Čarobno jutro.